tako pravzaprav že veva, katero cvetje tako približno v 80% naj očaka. Tukaj imate en približek, kako bi lahko izgledalo. Recimo, barve so popolnoma prave, rumeno, bela, rdeča kombinacija. Prevladujeta rumena in bela, ker je to pravzaprav tudi barva vatikanske zastave in pa rdeči dodatki teh plodov predstavljajo ključe samega Petra, svetega Petra v tej zastavi. Medtem, ko sam organizacijski vidik Peter bolje pokriva, namreč poučujem v srednji šoli kot tudi na višji šoli in imam nekoliko več stika za dijaki in študenti, Peter je pa bolj v organizacijskih vodah. Peter, mogoče z organizacijskega vidika. Res je, ja, lepo zdrav tudi z moje strani. Jaz sem tisti, ki ponavadi organizacijo tukaj peljem in komunikacijo preko veleposlaništva. Ker veleposlaništvo je tisto, ki nam to komunikacijo s svetim sedežem tudi vsako leto uredi. In vse skupaj se je začelo tako, da pač kot učitelji, ki smo iz teh vod, smo želeli videti, kako tak projekt krašenja tako velike cerkve poteka. No in zgodilo se je, da smo pač pisali na veleposlaništvo, oni so nam prijazno uredili to komunikacijo z governatoratom svetega sedeža. Dolgi zapleteni postopki, dolg časa trajajo, vsako leto dolgo časa trajajo. No in ko sva prvič sodelovala leta 2011 za veliko noč, smo seveda šli uradno le pogledat. Potem se je izkazalo, da nekaj pa le znava in delati in da poznava cvetje. In seveda, tako se je tudi vse skupaj celotna zgodba začela. Začela sva delati, zaupali so nama posamezne segmente pri dekoraciji oltarja. No in potem se je nadaljevalo to vsako leto, tako da zdaj smo že pravi prijatelji s temi vatikanskimi vrtnarji. Vsi so zelo prijazni, zelo toplo naja sprejmajo. Krasno vzdušje je v vrtnariji, kjer pač to počnemo, kjer to delamo. No in seveda znajo pa tudi prav posebna izkušnja vsako leto. Kot je Sabina rekla, v letošnjem letu četrtič sodelujeva za veliko noč. V lanskem letu sva dobila povabilo tudi za božično krašenje, tako da sva bila tudi na sveti večer v vami. Hvala lepa. Morda vi še kakšno besedo poveste bolj natančno o barvah, je bo kar veliko povedanega, kaj pa ta portal, pa vse ostalo, ko se je to sicer že v tem spremljenem tekstu predstavili, okrasite oltar, potem ta okraj, okrog. Začne se s krasitvijo berilnih stebrov, to imamo vedno, namreč to so velike razsežnosti. Okrog in okrog berlinovih stebrov je pravzaprav toliko, da imamo 8 metrov dekoracije okrog enega stebra, torej 4 stebre tako ukrasimo. En stebr ima posebej eno mesto, kjer je Mati Božje, to se na licu mesta ukrasi, zaradi tega, ker pač dekoracija drugače ni možna. Potem se pa začne krasiti za sam oltar, se pravi pred kripto, in pa po segmentih, tako kot je že Peter omenil. Kar se tiče samih razsežnosti oziroma koliko je mogoče kaj novega dodati, imamo tiste mere, v katerih se gibljemo, torej določene so dolžinska mera in pa seveda širina, višina. To je poseben protokol, zaradi tega, ker so tudi v bistvu pri sami ceremoniji so določene ovire, namreč tudi tako slavna oblačila morajo biti ločena tudi od cvetja. Tukaj je mogoče zanimivo to, da dejansko vse dneve odstranjujemo prašnike lili, ker pač velot lahko maže ta oblačila, kot sem že navedla in tukaj smo zelo pozorni. Drugače pa, kar se tiče baru, smo že omenili, mogoče samo še neke simbolike cvetja. Lilija, pravzaprav bela lilija, pomeni čistost, nedolžnost in v bistvu simbolizira Mati Božjo. Potem pa imamo tu nagel, ki je nekoliko simbol Kristusa.
Kar se pa tiče vsega ostalega, vrtnica je tista, ki nekoliko povzdigne, malo bolj prestižna dekoracija je, ne nazadnje so to pomembni dogodki in najpomembnejši praznik. Seveda pa je treba tu upoštevati, vidite, da se to krasi kar nekaj dni, oziroma dela sama dekoracija nekaj dni. Poleg izpiljene tehnike, ki je tu nujno potrebna, tu ni za napake prostora. Pomembno je, da je vse brezhibno narejeno. Sami aranžmaji za Berninijeve stebre se začnejo delati prvi dan in to v bistvu ostaja v vrtnariji, vatikanski vrtnariji, 3 dni in to se potem v soboto vse skupaj pripelje v samo baziliko. Namreč nemogoče je to dekoracijo delati v sami baziliki, to so v bistvu je veliko ljudi v tem času in tudi bazilika je odprta za javnost. Torej v soboto, ko je zaprta za javnost, vsi tisti, ki sodelujemo, cvetličarji, vrtnarji, potem tisti, ki so zadolženi za ceremonijal, takrat smo v baziliki in potem to postavljamo. Pomembno je, da spoštujemo vse, kar nam nudi bazilika, namreč tu so umetniške stvaritve, tudi ne nazadnje marmor na tleh, vedno moramo paziti na vsako smet, vse pobrati, zaradi tega, ker to je pač že zgodovinska vrednost in ta krasitev je potem končana v soboto. Mogoče samo to, da nadaljujem, kar je pa že Sabina povedala, celotna dekoracija obsega tam okrog 60 nekaj več metrov, ki jo vsako leto izdelamo in zato je pač fizično to zelo težko premeščati, oziroma, tako kot reka Sabina, ne delamo na licu mesta, ampak se naredi v vrtnariji, skladišči na posebnem delu in potem vse naenkrat prepelje v baziliko. Dve večji krasitvi v Vatikanu potekata vsako leto, seveda so še vmesni prazniki in tako naprej, da se razumemo, ampak največja krasitev je prav gotovo za veliko noč. Takrat pri dekoraciji notranjosti sodelujeva midva. Zunani trg pred baziliko okrasijo Nizozemci. To je že od papa Žejana za Pavla II. Približno 22. 23. leto, če se namotem, to krašenje trga poteka. Tako da, kar boste videli v tujih medijih, ko prenašajo slovesnost izpred bazilike, je tista dekoracija tam postavljena pač kot donacija kraljevine Nizozemske. V božičnem času, tako kot sem povedal, da sva tudi v lanskem letu sodelovala, je pa trg, dekoracija trga zaupana vsako leto drugi državi, ki postavi tam novoletno oziroma božično novoletno jelko in pa jaslice, medtem ko v notranjosti zopet vatikanski vrtnari, kjer so pač sodelovala tudi midva. No, v posnetkih bo gotovo predstavitev bazilike oziroma to, kar je v okviru oltarja, prezbiterija, tako da bomo gotovo v svetovnih medijih videli tudi to. V imenu Ljubljanske nadškofije bi se rad lepo zahvalil in čestitev obema gospodu doktorju in gospodu profesorju, se pravi Sabini in Petru, pa čestitam biotehniškemu centru Naklo, ki postaja svetovno znan, naši nadškofiji Ljubljana je, ponosni smo na to, tudi lepega sodelovanja, predvsem pa tudi tega, da na ta način, glede, se Slovenija promovira v širšem prostoru, tudi svetovnem prostoru in fino je, lepo je, da pošljemo tudi to pozitivno sporočilo v svet. Veste, ko se srečujemo škofi, pa ne bo to na evropski ravni ali pa tudi na svetovni ravni, to ljudje spremljajo. In kaj opazimo hitro? Seveda cerkev, lepoto cerkve in okrasitve cerkve. In ko vedo, da je to iz Slovenije, sem prav ponosen, da sem škof, ki prihajam iz Ljubljane. Veste, če vam reče to en škof, ne vem, morda iz neke druge države, evropske, azijske ali celo latinsko-ameriške ali kakšne druge, se pravi, je to nekaj, kar da takrat res doživljamo, da Slovenci, ne glede na to, da smo majhni, včasih je to tudi kvaliteta. Luksemburški nadškof Jean-Claude pravi, da je majhnost kvaliteta, ker se lahko bolj hitro znajdemo, pravimo talente, talente imamo. In vesel sem, da
nastopamo, ne vem, zbori, z umetniki, literarnimi deli, tukaj pa tudi umetnost v obliki kvešenja, te lepote, ko sem že na začetku poudaril, lepote, ki je tista, ki nas dejansko vse povezuje med seboj, ne glede na prepričanje, vere, filozofije in vse, kar mogoče je. Lepota je tista, kar je žar človeškega življenja. To pa imamo vsi, oziroma potem vsi hrepenimo. Če lahko? Ja. Potem mogoče v svojem in seveda v najinem skupnem imenu se tudi midva za to podporo najlepše zahvaljujeva. Nadškofiji Ljubljana in seveda za gostoljubje v Domu Slovenik. Naj na tem mestu ne pozabimo omeniti seveda tudi veleposlaništva, ki je tukaj nek tak medijator med obema državama. In seveda, tako kot ste že vi omenili, prav gotovo to je priznanje, strokovno priznanje in za naju in seveda tudi za institucijo, iz katere prihajava. Vkolikor to ne bi bilo, bi se tista najna prva izkušnja, prvo leto tudi tam zaključila, ampak nadaljujemo sodelovanje, videli so, da nekaj znamo, da se lahko pokažemo, imamo kaj pokazati svetu, tako da naj ob tej priliki velja zahvala vsem, ki pač kakorkoli pripomorejo k temu, da midva na to pot lahko greva. Seveda pa je treba delo tudi opraviti in brez našega vodstva, ki naj razumevajoče vsako leto podpira, ne bi bilo nič. Ja, glede, Slovenci smo s svetim sedežem z Vatikanom zdaj zelo povezani tudi konkretno po vama, ki boste po mnogih Slovencih, slovenskem veleposlaništvu pri svetem sedežu, ki odlično deluje, po drugih Slovencih, ki živijo v Rimu, pa tudi končno po papežu Frančišku, za katerega veste, da je Slovenci zelo tesno povezan, saj prihaja iz Buenos Airesa, ker je bil nadškof, ker je bil blizu slovenski skupnosti, njegov pomožni škof je bil Slovenc in končno je tudi njegova nečakinja poročena Slovencem. Torej, morda niti ne vemo, Slovenci ne znamo dovolj cen teh lepih stvari, dobrih stvari in to mislim, da je tudi eno pozitivno lepo sporočilo za veliko noč, da smo veseli in ponosni to, kar imamo, kar ustvarjamo in da v svetu sooblikujemo ta kulturni, družbeni in verski prostor. Tako da smo lahko veseli, da živimo kljub kakšni turbulenci v nekem milostnem trenutku zgodovine. Papež Frančišek pa veste, da svojim sporočilom vedno znova prihaja, da noben človek na tem svetu ni izključen iz ljubečega pogleda Jezusa Kristusa. Ne glede na to, katere vere je, celo pravi, če ne veruje van, ali pa kot je rekel takrat novinarju Skalfaru, ki je rekel, da je ateist, rekel, da ne veruje v Boga, rekel papež, nič hudega, Bog pa veruje v vas. Torej, te širine želim, da bi bilo to čim več v našem slovenskem prostoru in mislim, da bomo tudi s tem cvetjem v Rim to prinesli, pa vsem ljudem, ki bodo to spremljali. Vprašanja? Mene zanima, koliko je torej določeno, kakšno vrstitev mora biti in je vsako leto enaka ali se lahko vsako leto drugačna, skratka, koliko recimo te svobode tudi pri izbiri cvetja pri načinu pripravljena tih aranžmajev, kot aranžeri imate? Ko prideva midva tja, naja cvetje že v bistvu počaka. To, tako kot sem že omenila, to so donacije iz Sanrema, večinoma iz tistega področja, namreč tam je hortikulturna proizvodnja zelo visoka in zelo kakovostno cvetje in Italijani so zelo ponosni na to, da imajo večino svojega domačega cvetja za krasitev oltarja, kar je seveda določenega dodatnega cvetja, ki ga je potrebno uporabiti, ga potem nabavijo običajno tudi na Nizozemskem, tako da dejansko cvetje tam že je. Jaz sem povedala, da običajno že toliko imava izkušenj, da 80% že veva, kaj naja čaka. Zdaj, količina cvetja, ki včasih kdo vpraša, to lahko rečem, to je kamion, to je cela soba cvetja, to je težko opredeliti se.
drugače je pa tako, mere so vedno določene, ne? In tudi stil, slog, kot sem povedala, same bazilike, zgodovina narekuje, kaj je tisto vodilo. Potem se pa, jaz temu rečem, vsako leto drugače podpiševa. Nekoliko drugače pokombiniraš vrtnice ali pa mogoče drugače narediš kakšno skupino zelenja. Vedno je, bi rekli, variacija na neko določeno temo. Teme ne moremo spreminjati, to je pač tisto, kar je za spoštovati. Običajno takrat, kjer je v bistvu prostor, kjer se bere berilo, tisto se potem glede na tisto postavitev drugače lahko naredi aranžma. Kar se pa tiče samega oltarja, to je pa v bistvu že kar na 80% določeno. Ne? Tako da. In vidla sta torej kot vodja ekipe, ali kako? Pravzaprav tam ni hierarhije. To je mogoče težko razumeti. Mogoče na začetku sva imela pomoč, tako da so naja mečkem bolj peljali, ampak ker sva iz teh vod, da pravzaprav mi dva sama organizirava, ker pač v šoli je potrebno v razredu imeti organizacijo, tam vemo, kaj mora vsak delati. Tam ni nekoga, ki bi te kontroliral. Tam je v bistvu vse na zaupanju in na kakovosti tvojega dela in pravzaprav na tisti odgovornosti, na osebni odgovornosti. Tam, kot je Peter rekel, smo en tim zdaj postali, smo, na, bi že lahko rekli, prijatelji, se posmejemo. Čeprav je ta jezikovna prepreka, kot sem povedala, veliko pove neverbalna govorica in pa botanična imena, cvetja so po celem svetu enaka, tako da tukaj pa ni nobenega problema. Zdaj, največja navodila, kar jih dobiva, je, da ker se menimo, da bomo delali po segmentih, pač prinesejo od lanskega leta tloris same krasitve bazilike in potem se dogovorimo tam pač ob sliki, ker je potrebno mečkan imeti pomoči, kater segment se bo delal, toliko cvetja imata, se pravi spisek narediva in potem je najena odgovornost, da toliko metrov aranžmajo narediva s tistim cvetjem, da ni potem recimo en del narejen, mogoče prebogato in potem zmanjka za drugi del. Pač to je pa potem najena odgovornost in kot je že Peter povedal, če prvo leto ne bi temu tako pristopila, kot je potrebno, se bi verjetno takrat zgodba zaključila. Ni pa nobenega, da bi pač nadzoroval. Mogoče mečkem bolj nadzorujejo, da naj opozorijo, da je čas za kafe. To včasih človek pade v svoje delo. Mi Slovenci zelo pozabljamo, da lahko delamo in uživamo. Pa potem seveda, ko je čas za kosilo, sva tudi opazila, da treba pa tudi aranžma na polovici pustiti. In je takrat pač nakosilo. Ne? Ker sem si predstavljala, da to mora biti kar ena velika ekipa ljudi, da se stavi po 8 metrov aranžmaja za vsak stebr. Zdaj, zadeva je taka, sej v bistvu ekipa je, vrtnari pripravijo gobe na močjo, pa recimo tisto težko delo in postavijo recimo, ne vem, pulte, da jih potem vse gobe lepo označijo in dejansko prinesejo težke posode z vodo pa s cvetjem pa tako. Potem pa to kar steče. Zdaj, težko je povedati, takrat saj konkretno jaz zase lahko govorim, pač v tem uživam in ko začneš delati, ura ni tvoj gospod. In pač delaš in ko vidva pač mogoče koliko je ura pa koliko je še dela temu primerno tempo, pospešva. Ne? Dejansko je pa to sinergija, timsko delo je pa tukaj zelo pomembno. Tudi v bistvu, ko pridajo kakšni italijanski cvetličarji, sva imela srečo, da pač ena cvetličarka je znala nekaj angleških, da smo se pomenali. Se moramo tudi dogovoriti, da skupaj kot sinergija delujemo zaradi tega, ker more celoten izgled biti kot ena dekoracija. Ne more nekdo nekaj po svoje narediti, nekdo pa po svoje. Ne? Tako da tukaj pa potem tisto, ko si mečkan dvignem, pa dejansko ne vem, kako bi to razložila. Neverbalno se največ pove. To je kot simfonija potem, ne? Kot simfonija se morajo stavki na koncu. Ja. Na koncu, tako da se... Ja. Mogoče samo še to, kar je Sabina povedala. Res je tistih 60 pa še tok več metrov, ki je vsako leto isto. To so pač posode, ki so že za to namenjene, ker pač v sami cerkvi so police, na katere te posode pridajo in tam ni veliko nekega manevrskega prostora. Vsako leto še do zdaj, kadarkoli sva prišla dol, sva dobila kakšne take, veste, jagodni izbor, da sva lahko pa kaj po svoje naredila. Za Božič je bila to papeževa loža za pozdrav Urbi et Orbi, pa apostolska palača, tako da vedno dobiva še kaj drugega zraven, kjer pa lahko mogoče
bom rekel, malo bolj se izživljava. Bog vedi, kaj bo letos, ne? Vedno so presenečenja. Življenje je polno presenečen. Traja pa to 3 dni delo, da se vrčujem. Četrtek, petek, sobota. Letos bo 3 dni, ja. Ja. Ostanete potem tudi na kakšni od teh glavnih slovesnosti, da to dejansko opazuje ta svoje delo? Za božic sva, letos pa za veliko noč ni v planu, zaradi tega, ker je celo dopoldne so slovesnosti, tako v baziliki kot pač na trgu, mi dva so pa potem takrat na poti nazaj. Da imamo doma zamaknjene praznike na veliko nočne ponedelje. Tako da vseeno družina naj jo spremlja drugače, pa potem še tisto družinsko vzdušje v veliko nočnem fruštku, rečemo, na Gorenjskem. Jaz bi vprašal, če je lepota žar človeškega življenja, kot se povedal Liškov, po čemer vsi hrebenimo, mene pa zanima, kakšno je vstajensko ozračje, ki ga ustvarite v cerkvi. Ker tu gre ne samo za neko estetiko, kot če prinešeš, kaj se vem, da vam prinesem rože, ne, za rojstni dan ali pa ne, za poroko. Zanima me, kaj je ta sakralnost in še nekaj bom vprašal, ali tudi kdaj molite, preden okrasite. To je pa skoraj kot pri spovedi. Prvo vprašanje odgovorite. Povejte. Kakšno je ozračje takrat tam dol, jaz bi rekel, da zelo delovno. Zaradi tega, ker ko sva šla prvo leto, dejansko se niti ne zavedaš, da je to svet v malem, ker dejansko je. In šele, ko si del tega, vidiš vso to multikulturnost, kot je rekel Žižkov, drugačnost, različne rase, obiskovalci, turisti z celega sveta so takrat v Vatikanu, tudi med delavci je kar nekaj, bomo rekli, drugačnih. In takrat je sigurno eno tako prav posebno ozračje tam dol, zelo delovno, ampak zelo, bom rekel, v pozitivnem smislu tako ozračje predpraznično. Tudi mogoče samo toliko, da omenam, v tem času seveda to verjetno ni vedno in običajno, tudi ko so sami vrtnarji in delajo različne dekoracije, ker dekoracije potekajo tudi preko celega leta, takrat pravzaprav prinesejo nekaj domačega od doma, kaj so spekle njihove mame in to delijo z nama. In mi dva v bistvu vedno zdaj prineseva iz Biotehniškega centra Naklo slovensko potico, ki jo pač naši dijaki naredijo pri praktičnem pouku in tudi razloživa, da je to pa naše. In potem se pogovarjamo o simbolih, ker pač prava potica je okrogla in tako naprej. Tako da v bistvu neko tako domače pričakovanje to je v samem tem delovnem vzračju. Mogoče še toliko, da ko pa pač postavimo to, ko smo rekli, bi res rekla, da potem poslušava pol ure simfonijo, ko gledava, kaj smo ustvarjali, zaradi tega, ker to je po bistvu težko povedati. V tem času so reke ljudi v baziliki in ko se bazilika zapre in nas je v tej ogromni, bi rekla, veličastni stavbi mogoče 15 do 20 ljudi, ki to delamo, tam so nepozabne energije in občutke in ko ti nekaj narediš in se zavedaš, da si bil poleg teh svetovnih umetnikov, ti tisti, ki si nekaj doprinesel, če zdaj temu rečemo nekaj, kar nas človeštvo dvigne od tega, da si pa mečkan en tak kamenček bil pa ti zraven, to je pa nepozabno. To je pa mogoče tudi zate nekaj, kar te, ne vem, napolni s pozitivno energijo, ker v tem času si nekaj poslušamo malček slabše zgodbe, pa rečeš, sej bomo šli naprej tako optimistično. Zdaj, če jaz za sebe vprašam, vsakič, ko pač se vse skupaj odvija in si v nekem pričakovanju, ko pa greš na tako pot in pravzaprav na odgovorno delo, ker zdaj pravzaprav predstavljava vse Slovence, če temu lahko rečemo, potem pa včasih, ne da bi zdaj rekel, da si malo skeptičen, ampak si misliš, no, pa upajmo, da bo to tisto, pa mečkan rečeš, pa eno pomoč rabam neko duhovno, mogoče sam pri sebi, pa se mogoče zavedaš, da nisi sam, da imaš še pomoč v duhovnem smislu, kot v bistvu družina podpira in v bistvu tako, kot smo veseli, da tudi mi sodelujemo. In ko imaš tisto podporo vzadej, potem pa rečeš, zdaj pa bo. Odlično. Glejte, mislim, da bo priložno še po končanju tem pogovoru skupnem, da se govorite z dr. Sabino, gospodom profesorem Petrom. Hvala lepo vam za to
res zanimivo predstavitev za ta, to čudovito delo, vidite, beseda je meso postala, ni samo teorija, ampak je tukaj tako lep šopek. Vsem skupaj želim lepe, blagoslovljene praznike, veliko lepega, dobrega, vam veliko ustvarjalnosti, sej to je ustvarjalnost na vdih, vam pa tudi vsem skupaj pri vašem delu, pisanju, ustvarjanju in lepo praznujte praznike v družinah, kjerkoli boste na delu in želim, da bi zarje velikonočnega jutra vsakemu človeku na svoj način, glede na njegovo prepričanje, vero, filozofijo, ožarjala njegove korake, pa da bo med nami več upanja, radosti, pričakovanja, Bog nas preseneča, preganjati moramo pa virus, bakterijo, jambranja, malodušja in ne vem kakšnih preprek, ker to nikamor ne vodi. Torej, srečno, vam srečno vrim, mislim, da bo to pošteno garanje. Svetujem pa vam, da vam biotehnički center potem enkrat omogoče enotetensko bivanje brez krašenja, ampak potepanje ob špagetih pa kakšni dobri stvari pri iterani. Hvala lepa. Hvala. Tukaj boste pa lahko še vprašali, mislim, boste v tem prostoru in hvala lepa vam.